Dobrodošli u Zmorem. Elvis Mihalić je zaljubljen u šport. Svojo strast najbolj kaže z igrami košarke na vozičkih in to so prepoznali tudi v domačem okolju. Na prireditvi Športni krasa in brkino je prejel priznanje za dosežke v športu invalidov, to pa ni bilo edino presenečenje. Akademski slikar Simon Kastelic je namreč za čas prireditve izdelal nekaj čisto posebnega. Ja, v bistvu skoraj do samega konca ni bilo videti, kaj bo nastalo. Lahko bi rekel, da je nek neodločen rezultat med mano in sliko. No, kot ste videli pol na koncu, se je v bistvu izrisal nek portret košarkaša, v tem primeru našega lokalnega, svetovno poznanega. In ta tehnika ponuja neki presenečenja, tako da se v bistvu šele na koncu vidi, kaj zares nastane. Andrej Prunk pa je z donacijo poskrbel, da bo košarkar lažje prišel do kakovostnejšega vozička. Prejel sem prvo priznanje na občini za športnika. To mi daje še večjo spodbudo za naprej, da bom še z večjim veseljem treniral in z novim zmagam naproti. To je vse za danes, do prihodnjič pa imejte se lepo in nasvidenje.